Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Intervju na Novi 24 TV. Nocoj je z nami prav poseben gost, kandidat za predsednika republike, gospod Janez Cigler Kralj. Prav lepo pozdravljeni. Dobro večer in hvala za vabilo. Seveda, začniva z najbolj perečim vprašanjem. Poslušali smo vsi tiskovno konferenco, gledali vašega predsednika stranke Nove Slovenije, Mateja Tonina, kjer je povedal, da ta odločitev je bila dolgo časa že v mislih mnogih, da bi vas predlagali za predsednika, ampak da ste vzlic novih zadolžitev kot vodja poslanske skupine vseeno pred poletjem rekli, da je s tem dovolj dela. Zdaj se je situacija spremenila, odločili ste se za kandidaturo, ta je tudi že vložena in prvo vprašanje, zakaj? Najprej, ker imam ljudi in Slovenijo preprosto rad. Drugič, temu procesu, ki ste ga opisali oziroma ga je predsednik Tonin opisal, je vzporedno tekel tudi, lahko rečeva temu, zunanji proces. Torej, v stranki smo na eni strani tudi čakali odločitev Ljudmile Novak. Javno smo povedali že pred poletjem, da bomo v jeseni sporočili in izbrali, kdo bo kandidat oziroma kandidat, kako se bo gospa Novak odločila glede svoje kandidature. In drugič, zunanji proces je pa bil, da od začetka poletja do jeseni so se na nas, na mene osebno in na ostale kolege v stranki obračali ljudje z neko iskreno, lahko temu rečem, z iskrenim stališčem ali pa željo, da Nova Slovenija vendarle da svojega kandidata ali kandidatko, kajti rekli so, da nimajo trenutno človeka, za katerega bi lahko iskreno in mirno oddali svoj glas. In vsi ti procesi so potem zdaj v začetku septembra, kot ste spremljali, tudi pripeljali do tega, da smo skupaj še enkrat premislili, da sem sam premislil svojo pozicijo in se odločil, da se dam na razpolago. No in predem prideva na te, bom rekel, interne politične zadeve na, bom rekel, desni sredini, pa vas vseeno še tole vprašam. Tudi, ko ste prevzeli ministerski resor v prejšnji vladi, ste nekako dejali, da je bil potreben tehten premislek, da je vseeno človek, ki kandidira, človek, ki se podaja na takšno funkcijo, sploh potem po dveh letih, kar je bilo, da je izjemno zahtevno, se pravi za družinsko življenje, zahtevno za posameznika, politika. Kako ste potem našli to, bom rekel, po svoje notranjo moč, da ste se vseeno odločili, pa dajmo? Služenje državi in ljudem na odgovornosti predsednika republike je zame izjemno zahtevna in odgovorna funkcija in taka je tudi odločitev, ali se dati na razpolago za kandidaturo. Gotovo sem najprej mož in oče. In kot ste sami omenili, podoben je bil premislek pri tem, ali se dam na razpolago kot kandidat za ministra. Zdaj je podobno morda samo še z večjo odgovornostjo. Torej, najprej sem preveril podporo pri svoji ženi. Seveda smo se pogovorili tudi družinsko, otroci v skladu s svojimi sposobnostmi, kolikor kdo pri svojih letih lahko razume, so že zelo, zelo odprti in imajo izkušnjo tega, tako da smo pretehtali pluse in minuse. Nisem želel, da se odločimo samo na podlagi čustev, nisem želel, da se odločimo samo na podlagi razuma, ampak sem želel eno celovito odločitev, kjer bomo ob upoštevanju vseh možnih, lahko rečem, pasti in negativnih plati, vedeli, da smo mirni s tem, da pač se jaz dam na razpolago tudi za to kandidaturo. In pravzaprav, potem, ko smo imeli ta proces v stranki opravljen in potem, ko sem v družini dobil zagotovilo te podpore, mislim, da ste že sami v vprašanju nakazali, sem se lahko v miru odločil in dal na razpolago. Sedaj pa politiki. Zdaj imamo veliko kandidatov, imamo gospoda Brezenška, imamo gospoda Prebiliča, tudi že zbranimi podpisi, imamo nekako
paradno kandidatko brez zbranih podpisov in z vsemi aferami, ki se trenutno pojavljajo v javnosti, gospod Natašo Pirc-Musar, ki naj bi bila nekako izbranka tega levega miljeja. In potem imamo Anžeta Logarja, ki je, se pravi, ali pa naj bi kandidiral kot neodvisni kandidat s podporo volivcev in tudi stranke. Zdaj, predsednik Matej Tonin je na tiskovni konferenci nekako rekel, da je temu, da je Nova Slovenija pristopila k svojemu kandidatu, se pravi, da ponudi svojega kandidata, botrovalo tudi, in parafraziram, da je Logar odrinil globoko na levo. Se ste se predsednik vaš potem popravil in rekel, no, mogoče na sredino levo, ne? Ampak vseeno, je ta premik, bom rekel, neke stranke, ki naj bi zagovarjala, se pravi, tudi konzervativna stališča, kandidata vseeno botroval temu, da se je odprl nek prostor, da lahko Nova Slovenija ponudi kandidata, ki bo zagovarjal vaše vrednote. In to trdno. Veliko je trenutno dogajanje in sprememb na področju kandidatur. Kdor spremlja, ve, da se je zdaj, mislim, da celo na levi strani zgodil nek premislek in mislim, da ravno sedaj odločajo stranke koalicije, kaj storiti. V Novi Sloveniji smo se kot resna, lahko rečem, uveljavljena stranka, ki se je tudi okrepila na zadnjih volitvah, odločili, da želimo iti svojim kandidatom kot tretja parlamentarna stranka po rezultatu. In ne nazadnje je temu botrovala tudi odločitvi botrovala tudi ta zadeva, da so se na nas obračali ljudje, ki so izražali veliko potrebo po tem, da bi želeli kandidata, kandidatko, ki je jasen v identiteti in vrednotah in za katerega bodo mirno in iskreno lahko dali svoj glas. Ocenili smo vsi skupaj, da bi lahko jaz bil tak kandidat, ki ne beži od svoje identitete, za katerega se ve, kjere so moje osnovne vrednote, vrednote krščanske demokracije in ki me ni sram tudi povedati, da je prejšnja vlada nekatere stvari opravila zelo dobro, da je pa naredila v splošnem veliko dobrega. Premike naprej, ki jih je ta družba, ki jih je Slovenija potrebovala v zelo, zelo zahtevnem in težkem času. Zaradi tega sem pravzaprav res vstopil v ta prostor, kjer ni bilo ponudbe in verjamemo v Novi Sloveniji, da smo dobro odgovorili na to potrebo volivk in volivcev. Ja, gospod Cigler Kralj, vseeno, pa vemo, da je najbrž interes, da se ne deli preveč na teh stvareh. Pa vendarle je vprašanje na mestu. Govorice so bile pred volitvami, pa po državnozborskih volitvah, da se bo desna sredina uskladila o skupnem kandidatu. Ali je to, gospod Logar je zdaj šel z svojo pobudo pred tedni, sedaj je Nova Slovenija predlagala vas kot kandidata, je vse to posledica nekega, bom rekel, soliranja strani ene stranke ali enostavno vse skupaj tako naneslo, da podpora, se pravi, tudi vaše stranke ni bila možna? Prvič, Nova Slovenija se je kot resna stranka s tretjim rezultatom med parlamentarnimi strankami res odločila, da želi iti svojim kandidatom. Zato da nekako predstavimo tudi ta del stališč in našo identiteto tudi na volitvah predsednika republike, ki so neposredne in pravzaprav so kandidati zelo izpostavljeni. Mogoče, ker sem bil tudi sam že deležen veliko vprašanj glede tega, ali ne s tem, da vstopamo s svojim kandidatom, da jaz vstopam v igro oziroma v tekmo, ali ne delimo preveč glasov na tako imenovani desni sredini. Nekaj sva rekla že o tem, kdo predstavlja katero pozicijo, identiteto. Drugič pa čisto tehnično gledano, če preračunamo, je moj vstop v predsedniško tekmo pravzaprav tisti, ki bo bolj verjetno zagotovil, da drugi krog sploh bo. Kajti leva stran se je začela po odhodu Marte Kos dejansko s podporo mainstream medijev že zelo, zelo usmerjati k temu,
da bi ena od kandidatk dobila že v prvem krogu potrebno večino. Vsak, ki pozna sistem volitev predsednika republike, ve, da več kot je kandidatov, manjša je možnost, da bi en od kandidatov ali ena od kandidatk že v prvem krogu zmagala. Torej, jaz razumem svojo kandidaturo in predlog Nove Slovenije kot izrazito konstruktivn, ki omogoča bolj kvalitetno izbiro, ki omogoča boljši demokratični proces in še nekaj, to lahko pa vidimo v zadnjem tednu in ugotovimo, mislim, da smo spodbudili še nekaj strank, parlamentarnih strank k premisleku in kakor kaže, bomo dobili vsaj še enega kandidata. Poudarim pa, da zaenkrat imava vloženi kandidaturi samo dva kandidata. Rekli ste, ne, omogoča možnost izbira, ampak za mnoge, ne, tudi sami ste dejali, da so ljudje klicali, tudi gospod Tonin je rekel, da so ljudje klicali. Tudi neuradne informacije prihajajo iz strani drugih strank, ki so morda dale svoje kandidate, da so klicali in pisali, da sploh imajo izbiro. Ne, se pravi, že prej sva govorila o tem, veliko ljudi se v ponudbi, ki je bila predstavljena, sploh ni našlo. Spraševali so se, kje so konzervativne vrednote, zakaj se odmika od dela vlade, ki je po vseh parametrih oddelala dobro, ne? Ki je znižala brezposelnost, to je bil vaš resor, neposredno, ki je investirala v domove za starejše, ki je investirala v zdravstvo, ki je upokojencem trikrat uskladila pokojnine in trikrat izplačala dodatke, ki je konec koncev v času, ko ni bilo cepiv, se spopadala s tem, kar je imela za epidemijo. Zakaj bi se tega kandidat sramoval, če je bil del uspešne zgodbe? Hvala, da ste vse to izpostavili. A lahko kar nadaljujem od vaših izpostavljenih stvari? Jaz sem zelo ponosen, da je ta vlada tudi sam pravzaprav svojo ekipo, da smo zagnali gradnjo številnih domov za starejše po Sloveniji in pa sprejem zakona o dolgotrajni oskrbi. In pravzaprav bi res težko razumel, da zdaj kdorkoli od kandidatov, sam seveda bom tu aktivno nasprotoval poskusu leve koalicije, ki želi zakon o dolgotrajni oskrbi ustaviti in s tem direktno škodovati starejšim, ki živijo v domovih za starejše oziroma njihovim svojcem, vsem tistim, ki plačujejo domove. Kajti novela oziroma zakon o dolgotrajni oskrbi, ki smo ga sprejeli, razbremenjuje proračune družin, ki plačujejo domove za starejše. Lobi, ki že 15 let zavirajo sprejem tega zakona in jim ni uspelo, ko smo bili mi še na odgovornosti, so sedaj zopet uspeli in z novelo zamikajo že za eno leto uveljavitev tega zakona. To, lahko rečem, mi je nerazumljivo, kajti pokazalo se je enkrat znova, da prejšnja vlada z vsemi projekti je vlagala v razvoj Slovenije in razvoj državljank in državljanov, kolesarske steze, domovi za starejše, ceste, vsa ostala infrastruktura, tretja razvojna os, drugi tir, drugi tunel, karavanke, bojo ostale in bojo pripomogle k temu, da se bo gospodarstvo razvijalo in da bomo vsi lahko živeli še naprej v državi blaginje. Tako da sam se tem vrednotam nikakor ne odpovem, je moja identiteta jasna. Želim pa povedati, da s temi vrednotami, tako kot sem, in so me ljudje tudi v preteklih 2,5 leta lahko dobro spoznali, želim in moram kot predsednik republike, če mi bojo ljudje to zaupali, še bolje razumeti tudi tiste, ki imajo pa drugačne vrednote, drugačne poglede in jih sprejemati. In predvsem želim dokazati, da lahko skupaj gremo naprej. Samo drug drugega imamo, različnost nas bogati, normalno je, da smo različni, nikakor pa ne bi bilo prav, da smo razdeljeni. No, gospod Stigler Klasi, tukaj imate pa eno, bom rekel, enormno prednost, ne, pred drugimi kandidati, če se smem nekoliko tako izraziti, kot kristjan, ne, spoštuj svojega bližnjega kot samega sebe,
ljubi svojega sovražnika, odpuščaj. In ravno to je tisto, ne, kako razumeti drugega, toliko lažje. Ne? To so univerzalne vrednote, to so preizkušene, v tisočletjih preizkušene vrednote. In mislim, da je, mislim, se lahko sam popolnoma strinjam s tem, kar ste rekli. To so vrednote, ki nas predvsem vodijo k sočloveku, k temu, da ga razumemo, sprejemamo. In hkrati tudi, da se odkrito pogovorimo o zadevah, ki niso v redu v naši družbi in poskušamo najti skupno pot naprej. Ne nazadnje, samo drug drugega imamo in morali jo bomo najti. Predsednik republike je pa tisti, ki pomaga iskati najmanjši skupni imenovalec, da se lahko gre naprej. Sedaj pa podiva k vašemu programu, se pravi, k trem točkam, torej gospodarstvo, empatija, solidarnost, se pravi, in pa varnost. Te tri ste omenili tudi na vaši tiskovni konferenci v petek po seji sveta stranke. Pa začniva kar pri gospodarstvu. Se pravi, zdaj prihajamo v neko obdobje, kjer se napoveduje, da se bo ta gospodarska svobodna pobuda nekoliko zadušila, ali pa se vsaj tendence, da bi se. Sami pa pravite, da samo močno, odporno gospodarstvo, ki ima spodbude, prave spodbude in pa okolje, v katerem lahko ustvarja, je pot naprej. Se pravi, boste ta gospodarski program Nove Slovenije, če se zelo na kratko izrazim, zagovarjali tudi kot predsednik republike. Delo je ena temeljnih vrednot. Mislim, da je to nam, Slovencem in Slovenkam, vrednota, ki nam je zelo blizu. Tudi nekateri pregovori in fraze na to kažejo. Predvsem bi si kot predsednik republike, če mi bojo ljudje zaupali, želel prizadevati za to, da bodo tisti, ki delajo, ki ustvarjajo, ki se preživljajo z delom lastnih rok, in tisti, ki ustvarjajo delovna mesta, ki zagotavljajo delo drugim, zopet cenjeni in spoštovani. To je tisti temelj, to je ustvarjalen del naroda, na katerem vse drugo temelji. Sami ste že omenili, ta del, če je uspešen, če ima dobre pogoje, lahko ustvarja potem pogoje za državo blaginje. Zato, da lahko poskrbimo tudi za tiste, ki ne zmorejo sami poskrbiti za to. Moram reči, da žal v prvih 100 dneh te vlade sem dosti krat dobil občutek, da podjetniki, obrtniki, tisti, ki delajo gospodarstvo, da ni zaželjeno. Sami so se obračali na nas z velikim nezadovoljstvom, ko so nekateri najvišji predstavniki oblasti govorili o gospodarstvenikih, o delodajalcih, podjetnikih, obrtnikih, lahko rečem v zelo čudnem tonu, ko da so ne bodi ga treba in ko da jih je treba izmolst in jim praktično vse povrati. Sam kot predsednik republike, če mi bojo ljudje to zaupali, bom delal za drugo smer, za spoštovanje in to, da se bo delo zopet cenilo. Pa še nekaj na ravni zaposlenih. Pomembno je tudi, da ustvarjamo pogoje, da bo vsak lahko od svojega poštenega dela tudi dostojno živel. Moramo omeniti eno veliko veselje, da je včeraj bil v Evropskem parlamentu izglasovan, dokončno potrjen tudi predlog direktive o primerni minimalni plači. In to smo kot ekipa zastavili v času predsedovanja Slovenije Svetu Evrope in ta zgodba je pravzaprav zdaj v dobro milijonov zaposlenih po vsej Evropski uniji prišla do srečnega konca. Zdaj nas pa čaka kot države članice, lahko rečem, tudi zahtevna pot uveljavitve in spoštovanja teh načel. In sam si bi tudi kot predsednik republike zauzemal za to, da lahko vsak od svojega dela tudi dostojno živi. To je izjemno pomembno. No, sej, prva točka vašega programa se nekako dobro navezuje na drugo točko, se pravi, ne? Že sami ste zelo dobro nekako navezali v vašem odgovoru, da v bistvu samo gospodarska pobuda, svobodna gospodarska pobuda, ki je zapisana v ustavi, ne, če smo iskreni, in pa seveda podjetniki, ki razvijajo, ki zaposlujejo, ki iščejo trge, lahko prispevajo dovolj, da živi tudi tako imenovana solidarnost ali pa pomoč tistim, ki ne morejo delati. Se pravi, tudi sami ste dejali v drugi točki vašega programa,
da je nujno poskrbeti za ljudi, ki so bili v zadnjih letih, pa ne govorim v zadnjih dveh letih, ampak v zadnjih 30 letih, pozabljeni, invalidi, brezposelni, ljudje, ki imajo težave, da najdejo službo in tako naprej, kako tem ljudem pristopiti ali pa jim omogočiti dostojno življenje, če nimamo prihodkov, če nimamo gospodarstva. Na eni strani si želim prizadevati to, kar sva rekla v prvi točki. Uh-huh. Da tisti, ki imajo močna krila, da jim vsi skupaj odvežemo spone in da svobodno poletijo. To pomeni, da tisti podjetnik, ustvarjalni del naroda, lahko ustvarja in pripomore k temu, da vsi boljše živimo. Na drugi strani je nujno poskrbeti za tiste, ki ne morejo sami zase. Veliko ste jih že našteli. Dodam še starejše, dodam osebe s posebnimi potrebami, tudi otroke z motnjo v razvoju, njihove starše, družine, ki imajo te otroke. Dodam vse, ki so uporabniki varstveno-delovnih centrov ali pa pomoči na domu. Veliko, veliko je ranljivih med nami, ki jih žal v 30 letih nismo opazili, nismo dovolj upoštevali in smo jih pustili zadaj, po krivici. To ni prav. Ena izmed takih skupin je tudi invalidi, delovni invalidi, ki se preživljajo velikokrat, ne po svoji krivdi, z mizernimi nadomestili za izgubljen dohodek, delati ne morejo več, vsaj ne s polnim delovnim časom. Na drugi strani dobivajo nadomestilo z 100-200 evri, s tem ne moreš preživeti. So pa ljudje, ki so svoje prispevali in želijo prispevati in do teh ljudi moramo priti nazaj. Celoten sistem socialne oskrbe in socialnega varstva postaviti na novo. Mislim, da tudi prevetriti še nekatere druge sisteme, ki zagotavljajo varnost, socialno varnost, to je pokojninski sistem, tudi zdravstveni sistem, sistem osebne asistence in narediti eno celovito prenovo. Jaz mislim, da lahko oseba, ki je predsednik republike, veliko pripomore k temu, da se najde pot do teh ljudi, se jih nagovori, kajti, kaj je moja izkušnja, ko sem kot minister obiskal pravzaprav večkrat celo Slovenijo in te, lahko rečem, inštitucije, ali pa tiste, ki delajo na domu s temi ranljivimi. Mnogi so že obupali. Meni se to ne zdi prav, da smo jih pustili obupati, ampak vedno je pa še upanje. In mislim, da lahko prijemo nazaj do njih, jih povabimo nazaj med se v svojo sredo in resno, po svoji izkušnji vam lahko trdim, tako kakor družba poskrbi za te najranljivejše, takšna je njena vrednost in takšen je naš nivo, lahko rečem, razvitosti. Brez teh najranljivejših mi ne moremo biti uspešna družba. Tako in tudi sočutna družba, ne. Samo za intermeco, gospod Cigler Kralj, govorite seveda, ko govorite, govorite res kot minister, zdaj, ne, se pravi, to je treba. In predsednik republike vemo, da je pa vseeno funkcija, ki je nekoliko manj oblastna v tem smislu, da lahko nekaj premakne naprej. Kako kot predsednik republike, se pravi, na vse te stvari nameravate opozarjati, jih tudi politiki dati naprej? Vemo, da načeloma nihče ni bil prav zadovoljen, če je predsednik republike rekel, pozdravljeni parlament, vlada, a bi vi kaj naredili za te ljudi? Predsednik republike je včasih v nehvaležnem položaju. Če bi preveč govoril ali pa preveč dajal iniciativ, je kritiziran z ene strani. Če je preveč tiho, oziroma pusti, da vsak dela svoje pristojnosti, zopet ni prav. Zato mislim, da je potrebno najti nek svoj stil. Sam bi se v raznih iniciativah zauzemal in poskušal spodbujati tudi druge veje oblasti k akciji. Predvsem pri teh najranljivejših in pri ustvarjanju, lahko rečem, primernih razmer za življenje in ustvarjanje podjetnih. Torej to, kar sta moji prvi dve točki programa. Se mi zdi, da ima tu predsednik lahko veliko vlogo. Naj dam primer, da ne bom ostal samo pri teoriji. Sedanji predsednik, gospod Pahor, je dobro zastavil recimo projekt spodbujanja civilne družbe,
na civilni družbi, na prostovoljstvu, pravzaprav naša družba sloni. Oni pridejo do vsakega človeka in to je potrebno spodbujati. In z priznanjem jabolko navdiha je zelo dobro spodbujal in dal priznanje in potrditev vsem tem, ki se dan na dan trudijo neplačano, pravzaprav še vlagajo svoje sredstva in jih spodbujajo in dal, bi rekel, neko občutek, da je njihova smer prava. Zdi se mi tudi prav, da v okviru svojih pristojnosti predsednik republike, ki je v osnovi bolj reprezentativna funkcija, povezovalna, vidim tudi predsednika republike kot tistega, ki pomerja situacijo, na drugi strani izkoristi tudi svoje pristojnosti, ki jih po ustavi ima in da je v tem aktiven. Tudi tu se da veliko narediti. Odvisno je, kakšna oseba si, koliko imaš tudi izkušen pred tem, da veš, da ne boš posegal v pristojnost drugega, ampak dokot pa lahko greš. In tretje, morda še nadgradim to vaše vprašanje. Nova Slovenija, ki me predlaga za kandidata za predsednika republike, je ravno danes tudi predstavila en paket, en predlog ustavnih sprememb, ki bi jih bila pripravljena soustvariti, oziroma smo jih že pripravili, ki bi jih bila pripravljena tudi pregledati skupaj z ostalimi, ki so pripravljeni zagotoviti ustavno večino in bi prispevali tudi glasove, kajti za spremembo ustave se potrebuje 60 glasov. Med njimi sta dve točki, ki se nanašata na pristojnost predsednika republike in jo tudi sam podpiram. Kajti v 30 letih se je pokazalo, da je nekaj pomakljivosti v našem sistemu, hkrati pa ti dve spremembi ne povzročata, lahko rečem, da bi položaj predsednika republike ne ostal predvsem reprezentativen in da bi tu šel preveč v krepitev njegove izvršne funkcije. Naj omenim na kratko, kateri dve točki sta to. Sprememba ustave pri imenovanju vlade. Tu vemo, da imamo težave in nesmisle, ki bi jih odpravili in bi se, lahko rečeva, kompetenca ali pa pristojnost za predlaganje ministrov prenesla na predsednika republike. In drugo, imenovanje sodnikov, ki bi jih tudi po tej predlagani spremembi imenoval predsednik republike na predlog spremenjenega sodnega sveta. Sam pozdravljam to in mislim, da lahko oseba, ki je predsednik republike, veliko naredi in za ustvarjanje razmer, za življenje vseh nas, za pomoč ranljivim in pa na drugi strani za to, da tudi sam sistem, državni sistem, politični sistem bolje dela kot servis državljankam in državljanom. Še zadnja točka, seveda se tudi ta povezuje z prejšnjima dvema, pa vendarle varnost. Ne? Dejali ste, da kot vrhovni poveljnik oboroženih sil slovenskih boste predvsem tudi skrbeli za varnost državljanov, kar najbrž pomeni tudi nadaljevanje krepitve vojske, ki jo je začel prav minister Tonin v prejšnjem mandatu. Mir in varnost sta ključni vrednoti trenutno. Lahko, da je ta točka sicer pod mojo tretjo točko, ampak mislim, da je temeljna in je pravzaprav predpogoj za vse ostalo. Vidimo in izkušamo ob tej nesmiselni, grozni vojni napadu Rusije na Ukrajino. Seveda, kot ste sami omenili, sam si bom prizadeval, da se nadaljuje modernizacija slovenske vojske, da se nadaljujejo vlaganja, kot so bila zastavljena v preteklih dveh letih. Sam sem bil tudi deležen pozitivnih odzivov na ta vlaganja številnih vojakin in vojakov, vseh, ki delajo v sistemu slovenske vojske, ki so začeli ponovno pridobivati na veljavi, ki so dobili ponos, recimo, ne vem, samo pomislimo, kako spoštovanje v Ameriki vojak, ki služi domovini. Mislim, da tudi slovenska vojska, Slovenija gre po tej poti. Znova so se začeli ljudje, mladi, odločati za vstop v vojsko, za prostovoljno služenje in za druge oblike urjenja in spoznavanja služenja domovini. Na drugi strani predsednik republike tudi na mednarodnem nivoju
lahko veliko naredi za to, da se krepi mir in varnost in predvsem povezanost vseh dobromislečih sil, ki se združujejo za ohranitev miru. In tu mislim, da je še veliko tega za postoriti na ravni Evropske unije in sam si bi za to prizadeval. Pomembno je, da si rečemo, da je mir in varnost naša temeljna vrednota in da ne samo pri krepitvi obrambnih sil, ampak da začne vsak od nas sam pri sebi, pravzaprav čist o vsakdanjem življenju. In tu vidim tudi veliko nalogo kot predsednik republike, če mi bojo ljudje zaupali. Vas ne skrbi, da z vašim vstopom v tekmo, z jasnimi stališči, z neomajljivimi stališči pri nekaterih stvareh, da boste kar naenkrat postali glavni protikandidat, tako imenovana tarča, ne, da rečem druge strani, politične, ker se mi zdi, da vseeno stališča jasna, nevarnost tega, da se tudi nekaj naredi. Ne, da ima človek samo stališča, ampak da je že dokazal, da jih lahko tudi uveljavlja, da boste avtomatsko diskreditirani. Lahko rečem, da tarča sem že postal. Vse že s tem, ko se daš, lahko rečem, na razpolago, vse izpostaviš. Mislim pa, da je moja precejšna prednost, ki lahko izniči to nevarnost, ki ste jo omenili, to, da ne bežim od svoje identitete. To, da so me ljudje lahko v preteklih 2,5 leta do dobra spoznali in tudi videli moja ravnanja. Lahko oni zdaj ocenijo, a sem jaz zaradi svoje identitete in zaradi svoje drže, lahko rečem, zanje grožnja, ali sem pa morda primer človeka, ki se zaveda, da samo, če poznaš svojo identiteto, lahko tudi spoštuješ drugega v tem, kar je, kakršen je, vsekakor je pa drugačen od tebe. In na ta način se jaz dajem na razpolago in ob tem, da sem že preživel številne izkušnje v preteklih 3 letih, se tega ne bojim, ker če bi se odzival iz strahu, to ne bi bila prava motivacija. Jaz mislim, da je tu boljša pot, da iskreno povem, kdo sem, kakšne vrednote nosim in da iz tega nagovarjam potem ljudi. Mislim, da imajo ljudje to radi. V, lahko rečem, pogovorih zasebno, poslovno, politično, v ozadjih, tudi v medijih, tudi pri vas, če želite, prejemam veliko, veliko več dobrih odzivov na, lahko rečem, trdno držo v svoji identiteti in hkrati na moje odzive na druge, ki ni nujno, da mislijo enako. Še celo dobro je, ker drugače ni napredka. In tak se dajem na razpolago. No, predsednik Pahor, ne, se pravi, dosedanji predsednik 2 mandatov, je v svojem mandatu uspel z nekaterimi spravnimi gestami, ki so bile v preteklosti videne kot praktično nemogoče. Ne. Vemo, da smo se na deklarativni ravni pomirili z Avstrijci, smo se pomirili z Italijani. Lahko od vas, če boste izvoljeni za predsednika, pričakujemo enako prizadevanje za mir z drugimi narodi in za mir znotraj našega. Mislim, da ste mi že v vprašanju, ali pa ste si že v vprašanju odgovorili, sam vidim predsednika republike kot tistega, ki na vseh nivojih pomirja. In tu bi se predsedniku Pahorju zahvalil za izjemno delo, ki ga je opravil kot tisti, ki skuša narod združevati. Bil je deležen številnih nasprotovanj, kritik, veliko, večinoma po krivici. On je zmagal v tem, ali pa vsi skupaj smo zmagali v tem, da je dal čisto vsakemu državljanu vedeti ali pa občutek, da je tudi njegov predsednik. Ne glede na to, kakšne vrednote kdo od njih ima. In to se mi zdi, da je en realen zgled predsednika. Seveda pa je verjetno vsak človek v tej vlogi ali pa v vsaki svoji vlogi drugačen od koga drugega.
Torej, poudarki, nijanse so lahko drugačni, drugače pa mislim, da je treba pomerjati, tako kot ste rekli, mednarodno, s sosedami, tu je veliko čustev, veliko zgodovinskega spomina, ki ga je treba pomerjati na obeh straneh, to je veliko krat težko, rane so globoke, tudi v narodu in tukaj je potrebno slediti Župančičevemu verzu, da imamo samo eno domovino, samo eno življenje, eno smrt in v tem stilu delovati. Za konec, mož, oče, Kristijan. Te tri stvari so bile v zadnjih 30 letih v Sloveniji kar precej teptane, mogoče postavljene na drugi tir. Zakaj so prav te tri lastnosti, ki jih imate, dve od tega, sta morda celo funkcije, ključne za to, da bomo lahko šli naprej? A smem biti zelo iskren pri odgovoru na to vprašanje? Morda je samo občutek, da so bile teptane. Verjemite mi, raziskava Mladina pove, mislim, da se dela vsakih 10 let, redko, pove, da je še vedno ena največjih vrednot mladih imeti družino, svojo družino in otroke. To je velika želja. Torej, vsakemu nas ta velika želja tli. Samo verjetno nismo tisti, ki smo odgovorni za to, ustvarili razmer, da bi lahko mladi te svoje sanje tudi uresničili. Jaz pa vidim Slovenijo kot državo, kjer bojo lahko, kjer bomo tisti, ki smo odgovorni za to, pomagali mladim to svojo sanjo, ki jo kot mladi začutijo, tudi pripeljati v realnost. In vam povem, da mislim, da vsaj neposredno in tudi takle preko družabnih medijev ali pa kjerkoli se z ljudmi prihajam v stik ali pa se pogovarjam, nisem dobil negativnih odzivov na to, da sem mož in oče in da živim, lahko rečem, zelo odkrito to družinsko življenje, preprosto družinsko življenje, ki ga vsak od nas. To pomeni z vsemi plenicami, z vsemi, lahko rečem, zamudami jutranjimi, z vsemi pozabljenimi dejavnostmi v urniku, ko pri 4 otrokih komaj slediš, kdaj ima kdo pregled pri zobozdravniku in tako naprej, ali pa dejavnosti v šoli. Ampak ljudje izrazijo priznanje in občudovanje. In tudi sami velikokrat izrazijo, tudi jaz bi si želel kaj takega. Seveda pa ne pozabimo nikoli na tiste, ki iz katerega koli vzroka, recimo, ne morejo imeti otrok. Nikogar ne smemo obsojati. Sprejemati moramo ljudi take, ko so, hkrat pa tistim, ki pa imajo sanje o tem, da bi zaživeli v neki družini, tudi moški smo poklicani k temu, da se malo bolj aktiviramo, bolj sodelujemo v družbi in v družini, da jim omogočimo, da do tega pridejo. In to lahko po moje z mojimi 3 točkami programa in pa s to predstavniško funkcijo, nagovorom predsednika republike, vplivom, ki ga ima simbolika tega položaja, tudi pripomorem. Če bojo ljudje tako ocenili, pa z veseljem. Gospod Cigler Kralj, najlepša hvala, da ste si vzeli čas v tem današnjem deževnem dnevu. Seveda vam želim veliko sreče v kampanji in pa verjamem, da se v prihodnjih tednih še vidimo, srečamo in pogovorimo, morda tudi na kakšnem soočenju. Zaenkrat pa najlepša hvala. Hvala lepa za prijeten pogovor. Lahko noč vam, vašim gledalcem in gledalkam. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, hvala tudi vam za pozornost. Hvala, ker spremljate oddajo Intervju. Glejte nas še naprej v prihodnjih tednih z zanimivimi gosti. Odpirali bomo zanimive teme in pa seveda gostili tudi predsedniške kandidate. Toliko za enkrat z moje strani. Želim vam lep večer še naprej. Lahko noč.